Edina prvi na vrsti je Bojan Godeša, ki bo govoril nekaj o vlogi oziroma posegih kolegov raznovrstnega industrija v 20. stoletje. Bojan, izvolite. Hvala lepa za besedo, Žale. Moram se seveda ponoviti, da ste marsikaj že od tega, kar bom povedal, slišali, pa vendar da bom v celoti prebral referat, kot sem si ga ne glede na to že pred tem zamislil. Fertog Estrin in Bogo Grafenauer sta bila dolgoletna profesorja na oddelku za zgodovino FF in Ljubljani, prvi za občo zgodovino srednjega veka, drugi za slovensko zgodovino, zgodovino v začetku do leta 1918, kasneje do 18. stoletja in pa tudi za uvod v zgodovino, vendar obzorje njunega interesa in udejstvovanja nikakor ni bilo zamejeno s časovnimi okviri predmetov, ki sta jih predavala generacijam študentov. Njuna znanstvena opusa in delovanje izkazujeta izjemno široko zanimanje in znanje, ki pa je v tem prispevku ne bom analiziral. To so oziroma bodo storili v svojih referatih že nekateri drugi kolegi. Velike teme, s katerimi se je ukvarjal Bogo Grafenauer, so bile po njegovi lastni oceni karantanska in zgodnja srednjeveška zgodovina Slovencev, kmečki upori, to sprava agrarna socialna zgodovina, koroška do najnovejših časov, ter četrta velika tema so bili problemi slovanske naselitve na Balkanu in zgodnja srednjeveška zgodovina jugoslovanskih narodov. V okviru takšnega raziskovalnega fokusa je Grafenauerjev študij v glavnem na dveh točkah pomembneje posegal zgodovino 20. stoletja. V obeh primerih je šlo za vprašanja, ki so imela tudi širše družbene razsežnosti. V okviru njegovega proučevanja koroške zgodovine je bila z 20. stoletjem povezana problematika narodnostnih bojev na Koroškem in seveda zlasti koroškega plebiscita in pa potem povojna prizadevanja za spremembo severne meje v korist Jugoslavije, to je priključitev Koroške k matici. Sicer pa se za čas Grafenauerjevega dela v mejni komisiji OF na prelomu 1941-1942 viri ne ujemajo vedno povsem z njegovim povojnim pričevanjem, kot to velja nasploh tudi za nekatere druge vidike njegove medvojne dejavnosti. Vsekakor se je Grafenauer po osvoboditvi začel intenzivno posvečati vprašanjem slovenskih meja, ter kot ekspert jugoslovanske delegacije sodeloval po leti 1946 na mirovni konferenci v Parizu. Po osamosvojitvi leta 1991 se je v novih zgodovinskih okoliščinah še enkrat vrnil k mejnim vprašanjem, ter za slovensko stran v pogajanju o slovensko-hrvaški meji zbral in pripravil zgodovinsko dokumentacijo. Nič manj pomembna pa ni bila Grafenauerjeva vloga pri oblikovanju NOB-ja kot legitimizacijskega temelja povojne oblasti, zlasti pri njegovi umestitvi v širši historični kontekst. Ta njegova vloga o predstavitvah njegovega dela sicer zlasti v zadnjem času ni bila vedno posebej poudarjena. V povojni izoblikovanem zgodovinskem spominu, ki je temeljil na dogajanju med letoma 1941 in 1945, kot središnji točki, v kontekstu sintagme osvobodilni fronti kot dediče vseh naprednih gibanj v slovenski družbi, je bilo namreč kmečkim puntom odmerjeno pomembno mesto in sicer kot izhodični točki v procesu, ki se je sklenil s povojnimi problemom oblasti. V slovenskem zborniku 1945 je Grafenauer v razpravi osvobodilna fronta v slovenskem narodnem razvoju, ki je po njegovih lastnih besedah nastala v osnutku kot sklep nekaj čez 10 predavanj o slovenski zgodovini v internacijskem tablišču Gonars v poletju 1942, v končni obliki pa jeseni 1945 med drugim zapisal, da je navajan. Obračun, ki ga polaga osvobodilna fronta po končani domovinski vojni, torej bogat in je navajan skoraj pol tisoč letja po prvih kmečkih puntih, ki stoje na začetku slovenskega preroda, je ta prerod zaključen. Konec navedka. Ključno prelomnico oblikovanju interpretacije značaja jugoslovanskega boja proti okupatorju je predstavljal spor jugoslovanskih komunistov v Stalinu leta 1948, ko se je vodstvo KPJ sčasoma odločilo za lastno pot v socializem. Takšno opredelitev jugoslovanskih komunistov sta simbolizirala na notranjem političnem področju predvsem uvedba delavskega samoupravljanja, v mednarodnih okvirjih pa nekaj kasneje politika neuvrščenosti. V koridarju Muhorjeve družbe za leto 1951 je Grafenauer v članku ob desetletnici osvobodilne fronte
podaril ter na to na simpoziju ob 25-letnici Osvobodilne fronte leta 1966 v referatu z naslovom Osvobodilna fronta dedič vodoljubnih in naprednih gibanj v zgodovini slovenskega naroda počrtal, da je bilo med vsemi navajanimi historičnimi predhodniki revolucionarnega gibanja Osvobodilne fronte najbližje Osvobodilni fronti nedvomno veliko revolucionarno gibanje slovenskih kmetov v 15. in 16. stoletju. Konec navedbe. V začetku 50. let prejšnjega stoletja so tako izpostavili tudi pomen kmečkih buntov, ter jih bolj odločno opredelili kot prelomnico tudi v pogledu nacionalne emancipacije in jih neposredno povezali z medvojnim obdobjem. Kmečki upori so bili tako predstavljeni kot, navajam, prvi korak v boju za zagotovitev življenja slovenskega naroda. Konec navedbe. V okviru poudarjanja nacionalnih razsežnosti vloge kmečkih buntov se je izpostavila še ena od tedanjih značilnosti slovenskega zgodovinopisja. Res, da je to že večkrat slišano, ko vendar. Če v nekoliko poenostavljeni in schematski obliki predstavim, in sicer predvsem obravnavanje preteklosti v pretežni meri zgolj z nacionalnega vidika. V okviru takega razumevanja je bilo seveda povsem logično, da so bili uporni kmetje izenačeni Slovenci, medtem ko so bili feudalci in plemstvo, proti katerim so se punterji borili, predstavljeni kot tuja gospoda. V takšnem kontekstu je bilo moč potegniti še eno vzporednico med kmečkimi buntami, to je boj proti tujemu plemstvu in feudalcem, z medvojnim odporom proti okupatorju, pri čemer je šlo v tedanji percepciji tudi za iste zgodovinske nacionalne sovražnike, to je predvsem Nemce, pa tudi Italijani. S takšno razlago naj bi se še bolj utrdil narodno-emancipacijski pomen kmečkih buntov. Takšno obravnavanje plemstva na Slovenskem je bilo v znanstvenih krogih dokončno preseženo še v času po državni osamosvojitvi leta 1991. Še nekoliko prej pa tudi primerjava kmečkih buntov z OF ter iskanje usporednic in skupnih točk, vsaj v taki obliki ni bilo več v spredju zanimanja slovenskega zgodovinopisja, pa tudi širše javnosti. V vprašanju slovenske sodobne zgodovine 20. stoletja je Gafenau intenzivno je posegal v zadnjem desetletju svojega življenja, to je v času, navajam, ki so ga zaznamovali tektonski premiki, ko se je porušil stari svet in njegova stara ureditev, kar je v zgodovini zahtevalo obračun za nazaj in soustvarjanje pogleda ter odločitev za usmeritev naprej, konec navedbe, kot je zapisal Peter Šik v Grafenauerjevem zborniku. V ta sklop Grafenauerjevih posegov bi lahko šteli že njegovo knjigo Slovensko narodno vprašanje in zgodovinski položaj, v kateri je leta 1987 bilo zbranih in ponatisnenih, so bili zbrani njegovi mladostni publicistični članki, nastali prav tako v prelomnem času tik pred izbruhom druge svetovne vojne. Manj znan, oziroma nekako upoštevan, pa seveda izjemno aktualen, je Grafenauerjev prispevek v pogovoru, ki je potekal v okviru sekcije za vprašanje zgodovinopisja marksističnega centra CKZKS leta 1985, na katerem so prvič bolj kompleksno in ideološko neobremenjeno obravnavali vprašanja kolaboracionizma, narodnega izdajstva in protirevolucije. V članku zgodovinski vidiki kolaboracionizma je zapisal misli, ki so opozarjale na pasti in nevarnosti, ki jih prinaša nov pogled in revizija, žal, če se z današnje razdalje vzemo na njegovo opozorila, ta niso prav dosti zalegla. Grafenauer je namreč med drugim zapisal, navajam. Nisem specialist za obdobje, o katerem govorimo, in zaradi tega tudi nisem mislil govoriti o njem. Oglašam se zaradi nekaterih sporočil v današnji razpravi. Najprej moram reči, kako sem doživel svet, o katerem govorimo. Kolaboracionizma ni mogoče opravičiti. Posebej ne pri Slovencih, ki smo bili kot eden izmed redkih narodov v drugi svetovni vojni, od dveh velikih okupatorjev kot gotovo obsojeni na smrt. Za nas, ki smo to doživljali, o tem najbrž ni smiselno razpravljati. Pri starosti vprašanja kolaboracije ni potrebe, da bi posegali nazaj v zgodovino. Težko je primerjati na vidi spodobne položaje celo času, v katerem naš narod že izoblikovan. Sedanje stanje v ničemer ne omogoča in v ničemer ne spreminja naše sodbe in ocene boja za narodno osvoboditev, to, da zmaga NOB in pravilno stališče komunistične partije med drugo svetovno vojno, tudi ne pomeni legitimacije za oblast v letu 1985. Zaradi teh preprostih resnic pa je današnje življenje seveda veliko bolj komplicirano in manj preprosto, kot se zdi, pa če govorimo samo o vprašanju sprave, konec navedbe. Kot sopotnik in deloma soudeleženc, pa seveda predvsem kot zgodovinar,
je bil leta 1991 organizator, poleg Feta gospodina Janka Peteskega, akademijskega posveta Slovenski upor 1941, Slovenska osvobodilna fronta slovenskega naroda pred pol stoletja, kjer je kot referent obravnaval diferenciacijo in grupiranje političnih tokov v slovenskem političnem življenju pred izbruhom druge svetovne vojne. Pri tem je izpostavil, navajam. Seveda pa ob tem imenu celotne slovenske zgodovine ne moremo tudi danes v smislu nekaterih novih sod, bodi si posameznikov, bodi si političnih tokov, stvari preprosto obrniti in močati v tistih smerih, ki so v najbližji preteklosti doživele zaslužen zgodovinski zločin. Če bi se oklonili takšnim zahtevam, po retrogradnem uveljavljanju starih zgodovinskega zloma bolševiškega za presojo življenja v 30-ih letih našega stoletja, bi seveda zagrešili preprost falsifikat našega tedanjega življenja. Konec navedbe. V zadnjem intervjuju, kot je že omenjeno, ki ste ga pripravila Peter Vodopilci in Niko Grafenauer za novo revijo leta 1995, pa je Grafenauer povedal, kakšne so njegove ambicije v zvezi s proučevanjem sodobne zgodovine. Navajam. Želel pa bi napisati kratko sintezo glavnih linij slovenske zgodovine, tako na 300 straneh. V tej bi na to segal vse do najnovejšega časa. Mislim, da je to zelo pomembno. Saj bi s tem strnjena predstavil slovenski zgodovinski razvoj in slovensko zgodovinsko sodo. Konec citata. Kot vemo, ga je ravno v sredi pisanja odgovorov na ta intervju doletela smrt, tako da teh načrtov ni uspel resničiti. Podobno kot Grafenauer se je tudi Gestrin šele sredi 80-ih let odločil za poseg v novejšo zgodovino, predvsem drugo svetovno vojno, ko je z ideološko sprostitvo bilo lažje uveljaviti nepristranski pristop tudi pri obravnavi te problematike, čeprav se je na primer Gestrinovo ime že konec 70-ih let prejšnjega stoletja pojavljalo v zvezi z imenovanjem za predsednika zgodovinske komisije pri CK. Podobnega mnenja kot Grafenauer je bil tudi v prihodnji vlogi napisal družbi po vzpostaviti interpretativnega pluralizma. To vsekakor ni šlo vedno v smeri, kot si jo je zamišljal Gestrin. To je čutil že tedaj. Tako je, na primer, značilen naslov pogovora, ki so ga z njim upravili v Svobodni misli in sicer se glasil naslov Zgodovina ne mora biti učiteljica za tiste, ki je ne poznajo. Sicer pa Gestrinov temeljni tovrstni prispevek monografija Svet pod Krimom izšla leta 1993. V uvodu je pojasnil vzroke za njen nastanek z besedami, navajam. Med drugim sem menil, da v zgodovinopisju NOB primankuje podrobnih znanstvenih mikroštudij, ki morajo veliko prispevati k splošni zgodovinsko resnični podobi dogajanja. Izbrano območje je bilo za voljo vrste specifičnosti še posebej primerno. Prav tako ni sprejemljivo izvedeno nekompleksno prikazovanje obravnavane snovi. Še najbolj so motive enostranske poenostavljene in nekritične ocene na eni in drugi strani glede večplastnosti dogajanja. Delo, ki je bilo po večletnih raziskavah zaključeno s pomladi 1989 leta, je morda prav za voljo metodoloških prijemov in razumevanja dogodkov ter napisano brez stereotipov, moralo čekati na objavo. Besedilo je ostalo po vsebinski plati, glede formulacij in ocen, uprave virov literature tako, kot je nastalo pred leti, konec navede. Kot je razvidno iz zgornjih besed, se Gestrin dela lotil tudi zaradi nezadovoljstva stanja na področju raziskav v drugi svetovni vojni in to v prvi vrsti ne toliko zaradi ideoloških motivov, kot predvsem zaradi premalo inventivnih metodoloških prijemov ter premalo poglobljenosti pretežnega dela teh študij. Takšno mnenje je bilo razvidno tudi iz nekaterih najinih osebnih pogovorov. Sicer pa je na posvetu, že omenjen prej, ker je tudi organizator, Slovenski upor 1941, maja 1991, Gestrin v referatu Svet pod Krimom v letih 1941-1942, v katerem je povzel bistvo takrat še ne izdane knjige Svet pod Krimom sveta za prvi dve leti, prišel tudi do naslednje ugotovitve. Navajam. Naj sklenem. Leto 1942 se je tudi v podkrimskih vaseh zaključilo z nastankom obožene formacije NOB in NOB nasprotnih sil. Obožene formacije OF in NOB nasprotnih sil. Vaške straže v podkrimskih vaseh niso nastale v času osvobojenega ozemlja oziroma v času vojvodstva in tako imenovane druge stopnje revolucije, niti spontano, marveč po zelo organizirani poti in po strahotah italijanske ofenzive ob koncu leta 1942 in dalje. Do konca vojne sta se na to stali nasprotni dva tabora z oboroženimi formacijami. Njun boj je dobival značilnosti oblike državljanske vojne.
Toda po večplastnosti dogajanja v razmerah okupacije je narodno sredini boj pod vodstvom komunistov KPS znotraj OF dobival hkrati vsebino socialistične revolucije, a boj proti OF in komunizmu na drugi strani, ne glede na njegove subjektivne cilje, je objektivno bil proti boj proti NOB in podpora okupatorju, konec navedka. Po današnjih spoznanjih lahko gestrim, sprav to je nekako 25 let od tega, lahko gestrim zgolj pritrdimo glede vaških straž, da namreč njihovega nastanka ni moč iskati zgolj kot odziv na komunistično nasilje, čeprav je seveda tudi ta vidik pomembno vplival k izbruhu bratovoljnega spopada. Moram povedati, da je takšna gestrinova ocena vsekakor bolj verodostojna od sklepov v doktorski disertaciji, ki je ravno na to temo išla letos. Sklenemo lahko, da sta tako grafena kot gestrin, vsak sicer na svoj način, v večji meri raziskovalno posegla v 20. stoletje v času po ideološki sprostiti, sredi 80. let, ko se je odprla možnost bolj nepristranskemu in bolj poglobljenemu opučevanju kompleksnih in protislovnih procesov zlasti druge svetovne vojne na Slovenski. Tudi njuna sporočila in nasveti, v kateri smer je potrebno delovati in kaj upoštevati tudi v tako prelomnih časih kot temeljna maksima, so bili identični. Res pa je, da so njuni nasveti in priporočila o tem, na kakšnih temeljih naj deluje zgodovinopisje, žal v pretežni meri, vsaj kar se tiče najbolj spornega obdobja, to je druge svetovne vojne, danes vse premalo upoštevajo. Hvala lepa.